Razlog, da moški hodijo na Tajsko, je splošno znan. Obstaja tudi nekaj ženskih destinacij, vendar lahko ta potovanja razumemo kot primarno potrebo in jih ne moremo enačiti s statusnimi potovanji, ki so postala obsedenost vsakega, ki da kaj nase. Včasih so fanti potovali v vojsko, dekleta na obiske k vojakom in je bila primarna potreba po potovanjih zadovoljena in s tem tudi izpolnjena. Narava pri tem ni trpela. Ma nasprotno, ta potovanja so bila sonaravna. Danes je povsem drugače. Moja prijateljica je bila v več eksotičnih državah, kot jih zna našteti povprečen profesor zemljepisa 3 mesece pred upokojitvijo. Njena pomembnost raste z vsakim hotelom, v katerega Kat položi svojo malo potujočo ritko. Zase pravi, da je svetovljanka. Ko pa sem ji citirala Cezarja Marka Aurelija, ki pravi, čemu potovati, ko lahko vsak v sebi najde mirno pristavico za razmislek in počitek, me je samo debelo pogledala in vprašala, če sem samo brez keša ali če imam ljubosumnega tipa. Pa sem mi razložila, da potovanja močno obremenjujejo okolje in svetnica kot sem ji na hitro zaupala nekaj ekonaravnanih navodil. Dobra priprava prtljage, čim manj, a ti mene zezaš. Izklopi domače elektronske naprave in zapri vodo. A misliš, da sem hišnik? Dobro planiraj datume. Povej to letalskim prevoznikom. Uporabljaj čim manj papirja. Se grem na tipe, ne pa pisat roman. Izberi naravi čim bolj prijazne hotele in kampe. Glede na to, da sem sama čudo narave, se s tem popolnoma strinjam. No, lepo, podpiraj lokalne trajnostne aktivnosti. Ja, ampak samo, če so mi res všeč. Da bodi preprosta, no. Ej, ne me zmerjat. Uporabljaj svojo steklenico za nošenje vode. Kakšno steklenico? A ti misliš, da jaz s flašami za vodo potujem? Uporabljaj polnive baterije. Jaz dam svoj trimer kar v elektriko. Posodaj prednost trajnostnim in okolju prijaznim izdelkom in storitvam. Se strinjam in to počnem brez nadaljnega. Lepo, prilagodi raven hlajenja ali gretja v sobah. Itak. Sama speri perilo, ki ga lahko. Misliš resno? Kupuj lokalne izdelke. Ja, kaj misliš, da jih bom od doma nosila? Uporabljaj točne prevozne ponudnike. Lažje reči. Kaj pa če uporabljaš raje javna prevozna sredstva ali kolesa? Na dopustu sem, bejba. Še v službo grem z avtom. Glej, deli vožnjo z avtomobili, vsaj to. Pa kaj si ti zdaj? Zvodnica, ženitna posrednica ali ekologina? No, tukaj sem odnehala, ker sem ugotovila, da je pač ne morem do živega. In upam, da se je vsaj ves kaj prijelo.